Johnsonova odlična, podobno kot že na svetovnem prvenstvu. Torej, danes potrebuje že dober zgornji del in če bi potem nadaljevala tako kot včeraj, potem je v igri tudi za zmagom. Za zdaj je v svetovnem pokalu še nima, štirikrat na začetku letošnje sezone je bila zaporedoma tretja na smukaških tekmah svetovnega pokala. Danes zgoraj ne najhitrejša, že od Flurjeve počasnejša za 300 stotinke, pa imam občutek, da bodo smučarke zgoraj še hitrejše, kot je bila Švicarka. Le zdaj 12 stotink že nadoknadila Brizi Johnson. Danes tudi zelo pomembna tekma v boju za smukaški mali kristalni globus. Če bi Brizi Johnson in Corin Sutter bili četrti ali slabši in če Lara Gutbehrami ne bi zmagala, potem bi si Sofia Godža kljub poškodbi že zagotovila smukaški globus. Bolj realen pa je scenarij, zdaj le padec za Brizi Johnson in tole je bilo zelo grdo. Na včerajšnji tekmi smo videli en sam odstop, pa še to ne zaradi padca. Danes se ni začelo tako dobro. Kakorkoli obračamo, čeprav je proga v izvrstnem stanju, pa je vidljivost danes za odtenek slabša zaradi oblakov na nebu. Tule poglejmo napako Brizi Johnson, ki je z veliko hitrostjo priletela v zaščitne mreže. In samo upajmo, da za Američanko ni kaj hujšega. Dobro, mislim, da je že vstala, kar je prvi dober podatek.